Etelka Korpić, Horvat, se je rodila 5. oktobra 1948 v Čepincih na Goričkem v Prekmurju. Osnovno šolo in gimnazijo je končala v Murski Soboti, univerzitetno izobrazbo diplomirane pravnice pa je leta 1971 pridobila na pravni fakulteti Univerze v Ljubljani. Na tej fakulteti je končala tudi magisterski študij in leta 1991 uspešno zagovarjala doktorsko disertacijo z naslovom Vpliv zaposlovanja doma in v tujini na deagradizacijo pomurske regije. Delo je tudi publicirala. V ABC Pomurki se je zaposlila leta 1971, kjer je opravljala dela od pripravništva do poslovodne funkcije kot članica kolegijskega poslovodnega organa ABC Pomurka. Dela direktorice SDK, podružnice Murska Sobota, je opravljala 2 mandata 8 let. Februarja 1995 je začela opravljati funkcijo članice in prve namestnice Računskega sodišča Republike Slovenije v Ljubljani. Od leta 1994 do izvolitve sodnice Ustavnega sodišča Republike Slovenije septembra 2010 je tudi predavala delovno pravo na Univerzi v Mariboru. Danes opravlja funkcijo podpredsednice Ustavnega sodišča Republike Slovenije in ima objavljenih več bibliografskih del. Pomurska akademkinja doktorica Etelka Korpić Horvat je ena od ustanovnih članic Pomurske akademije in s svojim delom je v akademiji pestila globoko pa dolgo sled. Globoko pa dolgo sled pa je pestila tudi na pravni fakulteti Univerze v Mariboru in zato smo se lani ob njeni 70. obletnici odločili, ko smo v Kuper pripravili en zbornik. In spomnim se, ko sem v uvodniki napisal, kak je doktorirala v čase, da je v Pomurji se to dosti bolje po rejci zgodilo, kak mogoče Gnjezdin. In z svojo akademsko potjo, pa tudi strokovno, ker je te nadaljevala, je pistila v slovenskom, pa tudi širšem pravi globoko sled. Globoko sled najpeli na računskom sodišče, no zdaj pa kak ustavna sodnica. In tudi k njene teme, s katerimi se ukvarja, tudi k njena recimo ločena mnenja in ne nazadnje tudi tema, kada vsebina dnešnjega predavanja kažejo, ka proba pravo razmeti, ga tolmačiti in z njim delati tak, ka bi bilo v dobro ljudi. In to je fejst važno, zato ka dosta krat se to spregledne. In Gnjezda nam pokazala, kakšne različne interese lejko stopijo eden naproti drugomi pri tako enostavni stvari, na prvi pogled enostavni stvari, kak je kip, spomenik našimi pokojnimi politiki, predsedniki, premijeji, doktori Drnovške. Vabim, ko si predavanje v Kuper pogledamo. Avtorica razloži kršitev človekove pravice do pietete s prikazom konkretnega primera postavitve kipa in poimenovanja parka po doktorju Drnovšku, pri čemer izhaja iz odločitve Ustavnega sodišča z dne 31. maja 2018. Ustavno sodišče je na podlagi ustavne pritožbe, ki jo je vložil sin doktorja Drnovška, presojalo, ali je občina s tem, ko je postavila kip in poimenovala park po doktorju Drnovšku brez soglasja svojcev, kršila človekovo pravico do pietete, varovane po 35. členu ustave, ali pa gre za dopusten poseg v pravico do pietete zaradi zasledovanja javnega interesa. Kakšni so bili razlogi, da se je v obravnavanem primeru pravica do pietete morala umakniti javnemu interesu? Gre za prvi in zato precedenčni primer tako imenovanega vertikalnega razmerja, to je razmerja med posameznikom in oblastjo. Avtorica prikaže podobne odločitve Evropskega sodišča za človekove pravice in nekatere sodne odločitve v drugih državah, ki pa so se nanašale na horizontalno razmerje, torej na primer med posameznikom in podjetjem in ne v razmerju do oblasti. Konvencija o varstvu človekovih pravic in temeljnih svoboščin v 8. členu in Ustava Republike Slovenije v 35. členu določata, da ima vsakdo pravico do spoštovanja zasebnega življenja. V to varstvo uvrščamo tudi pravico do pietete, spomina na osebnost umrlega. Postavitev kipa s podobo pokojnega brez soglasja družinskih svojcev je lahko poseg v njihovo zasebnost.
Interes javnosti do obveščenosti ima pri tehtanju, ali je poseg v zasebnost dopusten pri postavitvi kipa s podobo pokojnika, ki je znana oseba, na primer politik, umetnik ali športnik, pomembno težo. Konkurenca zanimivih predavanj je neizmerno velika, zato sem prav razmišljala, kaj bi pa lahko bilo tisto, da bi pri teh suhoparnih paragrafih tudi za vas bilo zanimivo. No, in v teh zadnjih odločitvah na Ustavnem sodišču smo odločali tudi o zadevi. Kot primeru vam povem, to je pravice do pietete, v tem primeru postavitev kipa in poimenovanja parka po dr. Drnovško. To je to, to stoji v Zagorju. Sama podoba, kip, in zraven so naknadno napravili še to ploščo, kjer so zapisane vse njegove funkcije, ki jih je opravljal v času življenja. No, zatem je pa poimenovanje tega parka, park dr. Drnovška. Če boste šli v Zagorju, če še niste videli, to še danes stoji. Stoji pa zato, ker je Ustavno sodišče na koncu odločilo, da ni razloga, da bi se ime parka razveljavilo in da bi se kip tudi s to ploščo, ki predstavlja kot celoto, odstranil iz tega parka. In zdaj vam hočem povedati razloge za to. Namreč seveda mi vedno moramo gledati določbe v Ustavi, in v Ustavi smo našli, to je tudi se je sin, ki je vložil tožbo pri okrajnem sodišču v Zagorju, namreč vložil je pa pri nas ustavno pritožbo, kjer potem postopek teče tako, da vsa sodišča prej se morajo v zadevi izjaviti, presoditi in šele potem lahko mi pod zadnje sodišče odločimo, ali je šlo za kršitev človekove pravice. In tudi v tem primeru je bilo tako, da najprej je razsodilo okrajno sodišče, potem višje sodišče in na koncu, ko je bila vložena revizija, tudi vrhovno sodišče. No in temelj cele presoje je bil pri nas pravica do pietete. Kako daleč sega? Ali sega tudi na področje podobe, varovanje podobe v obliki kipa in pa tudi varovanje imena, tako tukaj imamo parka. Imamo mi sicer poseben zakon v Sloveniji, ki vse določa ime šole, ime ulice, ime mesta. Nikjer pa nismo v zakonu zasledili, čeprav smo potem nekako tudi ocenjevali, da gre za aproksimativno primersko poimenovanje in da bi lahko vključili v ta okvir tudi park. No in osnova, kot rečem, je 35. člen ustave, ki piše točno to v naši ustavi. Zagotovljena je nedotakljivost človekove telesne in duševne celovitosti, njegove zasebnosti ter osebnostni pravic. In potem smo se spraševali, koga zdaj varujemo? Umrlega, a ima še osebnostno pravico in tudi iz primerjalne odločitev in tudi drugače, ko umreš, več ne moreš govoriti o osebnostni pravici. Lahko pa v tem čustvovanju, spoštovanju po umrlem, to zahtevajo svojci, in zato je tudi ta primer bil obravnavan, zahteval je sin, s tem, da je skozi navajal, da tudi obe sestri od dr. Drnovška se tem strinjata in pa seveda tudi hčerka od dr. Drnovška, ampak formalno je vložil tožbo sin. In sin je rekel, ne, zdaj pa, kaj smo presojali? Presojali smo, ali ta interes javnosti, da ta park obstoja, da ta kip stoji, je večji od varovanja tega zasebnosti, teh osebnostnih pravic, ki jo zdaj uveljavlja sin in kako to zavarovati.
Tukaj smo ugotovili prvo, da gre za precedenčni primer. To pravimo primer, ki še tak primer ni bil obravnavan, niti v Evropi ne. Zakaj precedenčni? Zaradi tega, ker tukaj smo imeli na eni strani oblast, na drugi strani posameznika. V Evropi je pa nekaj primerov, dva vam bom mogoče, če bo čas dopuščal, v prispevku pa več napisala, je več primerov, ko na eni strani posameznik, posameznik, podjetje, institucije, novinarji, bomo videli, nastopajo. Tukaj pa oblast, v tem primeru občina lahko bi bila tudi država in ali je ta odnos enak. No in smo rekli, ja, tukaj ta presoja javnega interesa, pravico ljudi do obveščenosti o umrlem in tudi to je oblika, ko greš mimo, vidiš in te spomni na umrlega in ga tudi ti kot ljudje, kot si so, doživljajo še vedno. Namreč župan občine je posebej poudaril, pazite, 5000 ljudi se je prišlo v Zagorju v žalno knjigo podpisan z vso spoštovanjem. Do zdaj, ko stoji kip in je poimenovanje park, ni bilo nobenega omalovaževanja, nobenega uničenja dela ali kakorkoli. To se pravi, ko tudi ta spoštljivi odnos je tukaj izrazito podan. Pa še je izrazito podano, da je res bil dr. Drnovšek ne samo politik, ne samo državnik, bil je tudi pisatelj, bil je tudi filozof. No in sin je navajal ravno v tem zadnjem obdobju, ko je bil kot bivši predsednik in tudi zadnje obdobje predsednikovanja, če se spomnite, je on nazore vidno menjal. Ne? On je rekel, vse, kar je materializirano, ni treba. Ni treba, da človek ima toliko premoženja, ker to ne potrebuje, ne v tem smislu. In sin je rekel, tudi on ne bi hotel, da v obliki kipa njega imamo kot nek materialni izraz, da je obstojal. Ne. Niso pa našli, to je že od prvostopnega sodišča naprej, ali je kje on izrazil, da tega ne bi imel v oporoki ali pa kjerkoli, tega pa ni bilo. Takrat predsednik Turk je tudi menil, da ni treba, da se postavlja kip, ker je glede na njegov način življenja to najbrž res lahko smatrati, da tega on ne bi želel. Vprašanje, tudi če bi našli, ali bi glede na našo presojo bila drugačna, drugačna rešitev. No in potem smo se naslonili tudi na to, ali pri nas še kaj pomeni, ko oblast, neko posameznik postavi nekomu drugemu ali kakorkoli to obeležje, ali v današnjem času je še to aktualno, da država ali občina nekomu postavi kip, ali to potrebujemo, ne? Ker vemo, da potem imamo probleme, ker ene kipe podiramo, pa ne vem kaj naprej. No, tukaj je napisano ogromno literature, ogromno smo prebrali in nekako prevladuje mnenje, da tudi ni naroda, če ni zgodovina, ki se izraža tudi s takim obeležjem. Ne. No, taka, potem razlog je še bil, glede na njegov pomen, take osebnosti, kot je bil dr. Drnovšek, je res bil simbol časa, ki tudi združeval je ljudi v času in prostoru, ki smo ga živeli, pa ta čas in prostor ni bil, ne vem kako prijazen, ne? Ker še zmerom, ne? Mi smo v tranziciji in tak naprej, in da zaradi tega je primerno, da se ta kip in poimenovanje parka pusti, celo ker v premoženje pa tudi v nepremoženjsko sfero svojcev ne posega. Tudi to smo presojali, ali posega. Sin je med drugim še navajal, glejte, odstrani se naj ta kip in razveljavi se naj poimenovanje, vso literaturo, njegove knjige ima
ljudstvo na razpolago. Tudi veste, ob obletnici je bila zdaj tudi razstava, posebej v Ljubljani in tak naprej. Tudi predmeti, ki so še ostali, ker tudi v zadnjem obdobju je dr. Drnovšek v Logatcu je živel in je tudi prodajal, mislim prodajal ali dajal, ne vem, to ne vem, ampak še to, kar je ostalo, vam damo vse na razpolago, samo ne imeni. No, vendar ti razlogi, ki sem jih navedla, temeljni razlog pa je bil in poanta v vsem, je pa bistvo enaka kot na horizontalni ravni, ki pa je dosti primerov tudi v drugih državah in tudi Evropsko sodišče za človekove pravice je razsodilo, tukaj sem vam napisala dva primera. En je primer Willy Brandta, ko je šlo, da je podjetje napravilo kovanec, spominski kovanec in je ustavno sodišče na koncu potrdilo, da lahko ostane, presojalo je pa predvsem, ali ima podjetje tukaj komercialni namen, ali prevladuje tukaj izključno komercialni namen, ali je pa tudi kaj tega javnega interesa. In ker je bilo tudi ime, mislim, datum rojstva in datum smrti, pa tudi podoba in so rekli, to je tudi v javnem interesu in so pustili, ni šel iz prometa ta, mislim, ni, lahko si ga kupil, saj prometu ni bil, kaj bil kot spominski kovanec. Mogoče še princeso Karolino, polno je teh primerov tudi pri Mitterrandu, ko je zboleval za rakom, koliko lahko javnost to ve in ne, ampak ta princesa Karolina, to je zadeva Hanover, se imenuje, je dvakrat šla na sodišče, prvič so jo ugodili, ko je bila z otroci in so jo paparaci skozi zasledovali isto kot pri Diane in ko je bila z otroki, je rekel, to je njena zasebnost in taka intimnost, da tukaj ne posegajte. Potem je pa še enkrat šla zaradi tega, ker jo itak so vse posod slikali od kopalk do vseh mogočih, ne, no in potem so rekli, ne, ne, to je pa tudi javna oseba, sodišče še, mi smo rekli, zelo visoko, ne, tako kot sem imela na prosojnici napisano, s to javnostjo, priznano javnostjo, ponavadi v vsakdanjem govoru, pa tudi sodišče še zapišajo, apsolutno javna oseba in relativna javna oseba, mi to sicer tudi razločujemo, apsolutno je ali ta primer Drnovška, relativna bi pa bila, na primer, direktor podjetja, ravnatelj šole, ki ni tako izpostavljen, je pa še vedno javna oseba, ki mora trpeti in v tem primeru tudi po smrti, da javni interes prevlada nad zasebnim interesom. Hvala lepa. Po doktrini Evropskega sodišča za človekove pravice in po doktrini Ustavnega sodišča Republike Slovenije politiki uživajo najožje varstvo osebnostnih pravic oziroma pravic do zasebnega življenja.